Glavni pokrovitelj EME 2001 je Ford. Novi Ford Mondeo, ustvarjen za zmagovalca. Spoštovani gospod predsednik, gospod Načkov, brez skrbi, prihaja. Sicer ne rada nastopa, je pa res, da je edina dama, ki je hotela biti nocoj z menoj, a da ni specialni efekt. Vščim, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, poslušalke, poslušalci, dame in gospodje. Lepo vas pozdravljam na finalnem večeru EME 2001. Večeru, ki nas bo popeljal tudi na Dansko. Danska je tako pred nami in za nami. Jete Vejrup Ostan nam je zapela dansko priredbo slovenske evrovizijske uspešnice Brez besed. Vas ta pesem na kaj spominja? Ja, predvsem na to, kako lepo je bilo, ko so besedila za popevke pisali še pesniki. Človek res ostane brez besed. Je pa to naša doslej najvišje uvrščena evrovizijska pesem. Sedmo mesto? Leta 1966. Ja, pesem je postala tudi mednarodna uspešnica in dobila mnoge priredbe, kot smo slišali, tudi dansko. Še več. Se spominjate španske popevke Eres tu, ki je na Evroviziji tekmovala 7 let kasneje? Slišate bilo tako, kot da pojejo brez besed. V španščini. Poslušaš?
tako rekoč kopija. In ta kopija, če lahko tako rečeva, je zasedla drugo mesto. In veste zakaj? Ker so jo ljudje že prej enkrat slišali. Ker je šla, kot se reče, v uho. Ja, preveč smo bili izverni. Ja, res ni dobro, če si preveč izveren. Če ne gre v uho, se nam zdi, da nisi dovolj izveren. In tako sva nehote prišla do definicije popevke, ki hoče postati Eurosong. Biti mora izverna, obenem pa smo jo morali prej že slišati. To se sicer sliši kot paradoks, kar pa naj vas ne zavede. Nocoj bomo torej slišali 12 popevk, 12 skladb, 12 originalov. 12 finalistov, ki so preživeli vseslovenski televoting in strokovno žirijo v postavi. Mojca Mavec, direktorica Slovenske filharmonije. Mojster Mojmir Sepe. Aleš Strajnar, skladatelj in profesor na srednji glasbeni šoli. In Jaka Pucihar, asistent na glasbeni akademiji. Toda delnic v finalu letošnje EME nima tale televoting in strokovna žirija, ampak tudi posebna žirija razvedrilnega programa. V postavi. Mira Bučar, Dajana Makovec, Anton Natek in Andrej Hofer. Tako rekoč izbor iz našega najožjega delovnega ljudstva. To pomeni, da bodo slovensko predstavnico na Eurosongu 2001 izvolili glasovi treh strank. Napeto in povsem nepredvidljivo. In seveda dobro za finale, ki bo tako res triler. In zdaj ne mislim, da je čas, da oder prepustiva prvim trem nocojšnjim finalistom in pa vsem skupaj prav na tem odru z najlepšimi željami. Vedno sem si le želela, da nekoč bi moj postal. Mnogi pravijo, da je važno sodelovati, ne zmagati. Takšna trditev je zame osebno precej nesmiselna in neuspodbudna obene. Mnenja sem, da je čas, da začnemo razmišljati o višjih ciljih k boljši uvrstitvi. Torej, takšne misli in pa seveda čim boljšo vokalno izvedbo želim predstavniku naše dežele. Tudi jaz bom stiskala pesti zanj. Popopodne in hladen vetrič pod krošnjami starih dreves. Klopca v gaju, prstenje v maju, posluša ptiče žgolet. Najprej mal malce sproščeni klepet, kako lepo je živet. Gradiva na črte, tvoje oči so zazrte v serijo mojih besed. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajto za gorje. Tako lepo je sanjati v dvoje, da ni res, to ni res. Ko so lipe svetile in bil je lep maj, sva šla na spreho tukaj. Ko so lipe svetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Ko so lipe svetile in bil je lep maj, sva šla na spreho tukaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Mobil tvoj turbika naprej je brenčal, najraj bi ga ogromov je zagal. Postala si živčna, kasneje še zbirčna, počasi izgubljam te. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajto za gorjo. Na to pripeljal se on je z BMW-jem in si šla, si odšla. Ko so lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Ko so lipe cvetile in bil je lep maj,
lepa izvažana sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil majsem na klopci obljubil ti raj. Ko so lipe cvetile in bil je lepa izvažana sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil majsem na klopci obljubil ti raj. Ostao je spomin na maj. Ostao je spomin na Pravijo, da je v malih stekleničkah največji strup. No in ko Slovenijo pogledamo na zemljevidu, je taka miniaturno proti vsem ostalim velikankam. Zato želim našemu predstavniku na Eurosongu, da bi bil strup, ki najbolj preseneti. Barvo iskala za manj, v sivem mestu na travi zeleni in na nebu modri oblaki, takrat zagledala sem. Barvo rumeno, sonce v očih ti si je, vse v temi. Gledala sem barvo rumeno, sonce v očih ti si je, vse v temi je rumeno, sonce v očih, v tvojih očih. Čas odpot odpelje te v daljavo, v barve maurice. Kakšnih posebnih želja in voščil za zmagovalca nimam, zaradi tega, ker se mi pač zdi, da je največ s tem, da je zmagal na EMI, že naredil, ker se mi ne malo krat zdi, da je lažje zmagati zunaj kot doma. Pa tudi, ko sem jaz recimo prišla v Dublin, so že vsi znali zbudi se na pamet in to bo za njega največje plačilo. Mogoče me je bilo najbolj strah, kako bojo moji sodržavljani sprejeli mojo uvrstitev,
in želimo, da bi ga lepo sprejeli. Dragi gledalke, spoštovani gledalci, še iz našega zakulisja. To ne bi sicer bila nocoj tako imenovana zelena soba, ampak pri nas zaenkrat prevladujejo drugačne barve. Predvsem veliko črnega usnja in rumenega tiska tokrat pri nas. Sicer pa se zaenkrat še zelo, zelo dobro prenašamo in tudi vam še naprej lep prenos. Se vidimo. Tako, drage gledalke, cenjeni gledalci, poslušalke, poslušalci, dame in gospodje. Tri pesmi so za nami. In tri so pred nami. Nova triada potem takem. Zelo dialektično bi rekel. Koliko časa že te besede nisem slišala, Marcel, zakaj? Vse od časa, ko si Eurosongu še Eurovizija rekla. Ja, ampak zakaj si uporabil ravno v tem trenutku? Ne, se nisem hodil, sem reči sem to, da se je včerajšnja polfinalna kvantiteta nocoj spremenila v finalno kvaliteto. To je vse. In na koncu nocojšnjega večera bo ta kvaliteta še enkrat preskočila na vzgor. A, vidiš, v novo kvaliteto. In potem na danskem še enkrat. E, spet v novo kvaliteto. In tej novi, novi kvaliteti se bo reklo zmagovalka Eurosonga 2001. In še več, zmagovalna pesem bo potem doživela mnoge priredbe. Morda tudi dansko. In slovensko. Morda bo slovenska že v originalu. Morda pa bo priredba slovenske zmagala čez 7 let. Živjo, v imenu skupine Viktori ti želimo obilo sreče, obilo v bistvu poguma, obilo tudi entuzijazma in
kot že naše ime, Viktori govori, pojdi na zmago, kar bo pa bo. Dobar večer. Jaz bi rad zmagovalcu nocojšnje EMA zaželel vse najlepše na Danskem. Najboljši možen uspeh, ki je. V prostem času pa veliko janeževih bombonov, maslenih piškotov in drugih mlečnih izdelkov. Slišim, ko gre proč, ko bo užaljen trecni vzvrati v noč, bo za njim ostal samo spomin, par besed in zraku tim, le par besed in zraku tim. Preveč želja je zase zbral nocoj, preveč obljub, da bo ostal z menoj. Pa ni počakat znal, da se pripravim, dahnem zrak in čas ustavim, udahnem zrak in čas ustavim. O, pa ni verjel, to je vse prevara, noč je le dan, ki ga strah začala in je odprl vsa okna in prižgal luč.
oči in na glas kričal, da so to laži, samo laži. Preveč je vedel, poslušati ni znal, da so stvari, ki jih še ni spoznal. In je odmahnil z roko, to so sanje in ti preveč. Verjameš vanje in ti preveč verjameš vanje. Ob petih zjutraj nimaš kaj počet, takrat za kratek hip obstane svet. Takrat se mi še vedno daj zasti, da ga slišim, ko govori. Da ga slišim, ko govori. Ne moreš verjet, to je vse prevara, noč je le dan, ki ga strah začara. In je odprl sa okna in prižgal luči in na glas kričal, da so to laži. Ne moreš verjet, to je vse prevara, noč je le dan, ki ga strah začara. In je odprl za okna in prižgal luči in na glas kričal, da so to laži, samo laži, samo laži. Živjo, aviabendovci iz lastnih izkušenj vemo, da vsa stvar ni lahka, ker smo bili tudi sami dvakrat na EMI. Tako da letosnemu zmagovalcu, ki bo šel na Dansko, držimo pesti. Daleč je to, ko bila
sva pa. Da, več je to, vendar prišel bom tja in vzel te iz objemam njegovega. Da, več je to, katere spremljajo skozi življenje telesni stražarji. Drugi imajo novi Ford Mondeo. Z naprednim, inteligentnim zaščitnim sistemom je Ford Mondeo vsa varnost, ki jo potrebujete. Novi Ford Mondeo. Ustvarjen za zmagovalca. Polibrilians. Neustavljivo privlačne, intenzivne barve. Polibrilians. Bogate z mikrobarvnimi pigmenti za dolgo obstojne barve. Globoke. Zapeljive. Neustavljivo privlačne barve. Polibrilians. Barve večne kot briljanti. Schwarzkopf. Pozdravljeni! Bi želeli potovati z menoj v kraje, kjer se svežina sveta nikoli ne konča? Tam Quanto nabira vse mogoče cvetove, da bi vam dal najboljšo svežino sveta. In sedaj je tu še več svežine novega vonja pomarančevcev v dveh uporabnejših velikostih. Tri Nokije za 1000, 7000 ali 15000 dolarjev. Simobilov najljubši portret. Vsak dan nizka cena v trgovinah Špar in megamarketih Interšpar. No, kaj bo dobrega? Vsak dan nekaj dobrega. Pivka. Novi Kelly's Chips v AirPacku. Ohranili smo svežino, izboljšali smo kakovost. Kelly's Chips z dodatkom kečapa. V novem rdečem AirPacku. Kelly's. Pošli 45 praznih 200-gramskih vrečk Kelly's AirPack čipsa in svoj naslov do 30. aprila. Na evropskem testu varnosti je drugovrščeni mali avto prejel 26 točk. Zmagovalec jih je dobil 29. In najvarnejši mali avto je... Toyota Yaris. Vam barva hitro obledi? Vam barvanje poškoduje lase? Se vam zdi barvanje zapleteno? Vsega tega je zdaj konec. Odločite se za bel kolor z naravnimi olji iz laboratorija v Garnier. Nanesete jo brez težav in imeli boste čudovito, sijočo, zares obstojno barvo. Brez enega samega sivega lasu. Tudi po barvanju bodo vaši lasje zdravi in voljni. Odločite se za čudovito barvo. Bel kolor iz laboratorija v Garnier. Strokovnjaki za barvanje doma. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, poslušalke, poslušalci, na polovici smo. In se veste, kako je, ko je človek na pol poti, se začne ozirati nazaj. Kar pa seveda pri Evroviziji ni težko. Tudi človek ima kam ozret, ne? Ja. In kam bi se ti recimo najprej ozrla? Verjetno na več koncev hkrati. Ja, pa rec kako ime, ime. Recimo, Giulio le cinquetti, nono leta. Je prava? Prava, lepa, 17 let je imela takrat. Zdaj, ste izpolna glasbena želja zdaj. Tudi. Dej še.
Če. Sandy Shaw, Puppet on a String. Okay, okay. Je vidite, da prav, ne, da me ne bi tako... Ja, da nekaj, še eno, ne, še kakšno glasbeno Dana, željo. Dana, all kinds of everything. No, to je že drugače. Ti nisi romantična duša, ne? Ne, je. Da hočeš še, hočeš ne, še? Ne, nočem več, dost. Aj, kje pa Viki Leandros? Kje je Viki Leandros, zapred tvar? Ja, se spomnimo, Viki Leandros... Zjutraj, Viki Leandros, dopoldne, Viki Leandros opoldne, Viki Leandros večer in skladba apretva. Ne, prav imaš, to ni bila ženska, to je bil režim. Ja, to je bila ženska, ki je iz zaljubljenosti naredila poklic. Ampak, če si me že zdaj provociral, a lahko tudi ti poveš, kakšno ime? No, ozri se kam. Ne, zdaj imam samo eno besedo, pravzaprav dve črki, ABBA. Edini band, ki je zmagal na Euroviziji in ki še vedno zmaguje. Služaj. Vem, kaj hoče reči. To ni band, to je diktatura. Ja, ti se strinjala. To je enopartijski sistem. Temna stran meseca. To je te bliže, ne? Ampak ne moreš se pa delati, da ne poznaš Celine Dion. Ne, znaš? Kje si pa njo našla zdaj? Poslušaj. Odkos. Ne odhajajte. Brez mene je pela. Ja, kaj hotla reči, da je žal, ker ni bila na tita nikoli, kaj? No, vse so mi všeč ostri fantje, no. A te so rad obleke. Ups. Lep pozdrav zmagovalcu ali zmagovalki EME 2001. Želim čim več zabave, novih poznanstv na Danskem, seveda čim višjo uvrstitev, pa ne preveč treme. Srečno. Zaljubljena, noro zaljubljena, umaj.
Živjo, jaz sem Pika iz skupine Soundatek in približno vem, kakšni so občutki na tekmovanju za EMA. Zato vsem tekmovalcem želim čim več sproščenosti, zmagovalcu pa čim lepšo pot na Dansko. Vedno več Odprtih vrat Smere več Ljudi se spira Skriva se Med njimi tudi ti Moj pogled Ne more zbežat Moja želja Se ne upira Zavedeš me Svet se zavrti Čas je dol. Hej, nasmeh mi gre, da bom vedel, tega se ne sme, pa se ne gre, če nisva čista, te mi gre. Transportiraš me, Bog me bo, kjer se ne bi. Včasih dol. Zdi se mi, se bolj in bolj, zdi se da, še nimam dovolj. Tvoj obraz so vse povsod smeji. Tvoj dotik mi daje vse, nikar ne spusti, lepo mi je. Moj svet za tebe se vrti. To je bil moj čisto prvi nastop na televiziji, pred kamerami, v živo, na festivalu. Spomini nanj pa so fantastični in nekoliko tudi boleči, kajti dan pred prireditvijo sem si zlomila nogo. Ampak to je bila zame enkratna priložnost, velika možnost, ki mi je odprla svet, vrata v svet slovenske zabavne glasbe. Letos pa izvajalcu, ki nas bo popeljal na Dansko, želim ogromno pozitivne energije, zdravja, dobrega glasu. Slovenci doma pa držimo pesti. Želim, da bi lahko ustavil čas Premikal gore bi Za njene oči nasmejan obraz Ne zanimajo, kdo bo prilepil luno na nebo Kdo bo risal zvezde oko na že dolgo več nebo Saj ti lene vrtiljak Premetavate sem in tja Zdaj na vrtiljak
svetniki sa noga časni, pravi da to noć, ona moja bol. Sa življenja do ti ljak, premetava tu se mi tja. Zna na vrhu, ali ne pe, a noć to je čas za smek. Priliva vina u Luna Park, mora se doma zabavala. Slišali že kar precej o silakih Eurosonga, ki pa sigurno ne bi bili to, kar so, če seveda ne bi bilo ob tem sedme sile. In ob meni je tudi Sonči Nered Čebašek, prava predstavnica novinarjev. Kako boste pa letos pisali v EMI? A te skrbi, Mojca? Ne, se bomo lepo, ker po zaslugi EMI smo dobili veliko lepih novih skladb in za nas, ki imamo glasbo radi, je to prima. Kaj pa voditelji? Superlativi. Marcel, Miša, gremo naprej, vse bo ok, ste pa res v cilje. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, poslušalci, poslušalke, dame in gospodje, pred nami so le še tri skladbe finalnega večera EME 2001. In kot se reče, za vsako raste nekje glas. In nobena ne bo šla domov brez svojega kluba oboževalcev. Vsak človek pač potrebuje svojo temo. Vsak človek bi moral imeti svojo temo. Ja, se vem, kaj misliš, tako kot Superman, ne? Ja, ampak meni je ljubši haiku, poznam enega zelo dobrega. A lahko? Aj, nojno. A lahko. Klima se spreminja, pola se telita, oceani ustajajo, dajte mi daljinca. Ampak vsega ne boš potreboval, recimo, če mi letos na Danskem zmagamo na Eurosongu, bomo lahko Eurosong vsi gledali v živo, ne? Ja, kaj boš pospravila 30 tisoč ljudi? A to je najmanjši problem, samo važno je, da bo tla ostala čista. No, ampak v obeh primerjih prenos bo. Ja, in spoštovani, poglejmo si še prenos zadnjih treh nocojšnjih finalistov. Uživo. Jaz sem svoj pravi Eurosong že doživela. Zdaj ste na vrsti vi. Zato želim vsem slovenskim predstavnikom, da bi tistih par minut na odru predvsem uživali in se prepustili čudoviti publiki, ki vas bo seveda podpirala tam doma pa mi. Če verjameš ali ne, vem odgovore vse, z mano boš ostal, ker viš, da za te sem ustvarjena. Lahko sem, kar želiš, usudo mojo ti krojiš, krajšeš dolge mi noči in ozdraviš, kar boli. Včasih sladka, kakor men, včasih hladna sem kot led, takšna sem, kot hočeš me, ker jaz noro ljubim te. Sonce posijalo, s tabo je moj dan in nikoli več ne pustim te stran. Zazri se moj obraz in si priznaj poraz, saj poti nazaj mi. Če verjameš ali ne, verjemi ti. Če verjameš ali ne, vem odgovore vse, z mano boš ostal, ker viš, da za te sem ustvarjena. Sama sebe ne spoznam, saj še dihat več ne znam, možni si, ki v meni je prebudil žele in strasti. Lahko sem, kar želiš, usudo mojo ti krojiš, krajšaš dolge mi noči in ozdraviš, kam boli. Včasih
forme. Včasih radna sem kot led, takšna sem kot hočeš me, ker jo znoro ljubim te. Sonce bo sijalo, s tabo je moj dan, saj poti nazaj mi, če verjameš ali ne verjeli ti. Če verjameš ali ne, vim odgovore vse, z mano boš ostal, ker viš, da za te sem ustvarjena. Sama sebe ne spoznam, se še dihat več ne znam, moški si, ki v meni je prebudil želje in strasti. Če verjameš ali ne, če verjameš ali ne, z mano boš ostal, ker viš, da za te sem ustvarjena. Sama sebe ne spoznam. Tudi mi smo neki pik zbrali s prekrški na cestah, ker je to tečkovanje, ne? Ampak zmagovalni pesmi, ki gre na Dansk, pa vse želimo več pik, točk, kakorkoli, kakor smo jih mi vsi skupaj zbrali na cesti. Življenje je dolga reka želja, težka in strma pot do srca. Življenje je večna ponavljanka, življenje je knjiga neštetih zgod. Skupaj pleševa ples, odpiram svoje srce. Teče vame kot reka san, jaz pa srkam ga, pijem ga. Glavita je bela, bela, life is beautiful. Življenje je sreča, če jo deliš. Joa da vive, vive, da slepa ni zoše. Življenje je lepo, če si želi. Skozi življenje drvim, vse moje sanje so tu. Čas me nosi s seboj naprej, ne spomin je moj, samo moj. La vita è bella, bella, life is beautiful. Življenje je sreča, če jo deliš. Joa de vivre, vivre, da slepa ni zoše. Življenje je lepo, če si želi. Joa de vivre, vivre,
večer. Življenje je lepo, če si želi. Stari dobri Vili Resnik, stari dobri časi. Moram reči, da si štejem v čas, da sem lahko zastopil Slovenijo v Eurosongu. Jaz želim zmagovalki seveda vse naj, da bi se čim bolj uvrstila, pa da bi se fino imela. Predvsem bom pa rekel, pozdravljam vse tekmovalce, ki se zdaj fino tresijo. Čau. Stoji ob meni še najbolj izkušena evrovizijka Darja Švajger. Dvakrat si že odpotovala na Eurosong z vso prtljago. Na kaj je treba misliti pred odhodom? Na marsikaj, na skoraj preveč stvari. Kakšno popotnico bi ti dala našim, mogoče našemu zmagovalcu, nocoj? Vse najboljše, to je vse, kar lahko rečem in uživa tiste trenutke, ker so zelo lepi, veličastni in veliko sproščenosti in jaz mislim, da če človek verjame v pesem, ki jo poje, se nima kaj slabega zgoditi.
Dara, ti si načeloma zelo klasična punca, celo z diplomo iz klasičnega petja. Kako ti v zadnjih letih doživljaš vse te ekscentrike, ki se pojavljajo na velikih evrovizijskih odrih? Ja, zgleda, da je to postaja počasi zvezda stalnica, da mora biti kakšen šov. Ne vem, mogoče se za tem skrivajo neravno dobre pesmi za moj okus, tako da je malo prikrito kot, ampak zgleda, da je tudi to dobrodošlo in uspešno, kot vidimo. Čeprav jaz sem vedno za to, da stojim za pesmijo. Mislim, rada imam lepe melodije in lepe pesmi. Torej tako, Darja Švajger. Sedaj pa nam bo prišlo prav tudi vaše mnenje, drage gledalke in spoštovani gledalci. Pred nami je glasovanje. Za danes je tujca napovedal horoskop in ji odsvetoval četrtkov avtostop. Na tržnici je našla cenejše pomaranče, pa šopek za sosedo in nov šampon za psa. Dela mi družba. Sejmo skupaj, sejte z nami. Laško, manovo flaško. Odkar je jatino piščančje in puranje meso označeno s podatki o rejcu, nekateri bolje poznamo svojo deželo. In tudi, če so recepti od kje daleč, je meso od tu. Z izbranih slovenskih domačij. Sočno, okusno in kakovostno. Za dobre in zdrave jedi je zdaj treba samo še malo spretnosti. Jata. Meso s poreklom. Lekadol plus C. Premagajmo gripo in prehlad, toda brez želočnih težav. Lepa koža potrebuje tri stvari, ki jih nudi Nivea Visage. Mleko za čisto kožo, tonik za njeno dnevno osvežitev in kremo, ki kožo blaži in ščiti. To je moja skrivnost za lepo kožo in deluje vsak dan. Vaši trije koraki do lepote. Nivea Visage. In tu prihaja zajemavka. Jaz bom poskrbel za to. Stoj, kje imaš novo Ava? Rešitev je nova Ava Plus z dvojnim delovanjem, ki vam daje popolno čistočo in to v dveh korakih. Zelena zrnca prodrejo v najbolj trdovratne madeže in jih razgradijo, modra pa jih učinkovito odstranijo. Popolna čistoča je rezultat, ki ga zahtevam. Nova Ava Plus. Čista popolnost. Viva, revija za zdravo življenje. V vseh kioskih. Dav vsebuje nevtralne čistilne sestavine in eno četrtino hidratantne kreme. Znana faca. Šš, šestkrat, Wertheim. Aj to sefa stavanje. Dej malo prim kljuko. Privatnicija, čekaj je tadna. Za pomladni, trikrat tri. A še nekaj da stavanje, tudi trikrat tri. A se ti dva, co delaš? Dej mi lihnimacijo. Kaj to? Tako še nisem videl. Kva privjela? Ti pa gledaj, zaklenjaš kufr, mi dejmo pa tere postavanje. A prav? Pomladni, trikrat tri. Za kupce kompletov še 270 posebnih dobitkov. Pasta italiana. No, questa è pasta slovena. Complimenti.
testenine grande. Ko celo Italijani obmolknejo. Halo kepanje! V zimskem halo kvizu. Z Nokio 5110. In z Nokio 3210. Pokliči 040-940-940. To, da sem preklopila na persil, je resnično izboljšalo naše življenje. Otrok in pes z mojim starim pralnim praškom nemogoče. Pri takšnih madežih, da o higieni sploh ne govorim, še posebej pri 40-ih. Ima tudi vaš pralni prašek rdečo luč? Preklopite na zeleno. Persil Green Power s higienično močjo. Brez takšnih madežev in higienično čisto. Razliko lahko opazite in občutite. To je resnično vredno svojega denarja. Persil Green Power lahko mu popolnoma zaupate. Higienično čisto. Persil. In veš, kaj imaš. Moč narave. Svežina rastlinskih izvlečkov. Vrhunska negovalna kozmetika. Swiss Natura. Aspirin plus C. Hitro in učinkovito lajša bolečine, težave pri gripi in prehladu, ter znižuje povišano telesno temperaturo. Vzemite aspirin plus C. Odleglo vam bo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, poslušalke, poslušalci. Gospod predsednik, gospod nadškof. Za nami je 12 finalnih skladb letošnje EME. Če naj parafraziram knjigo vseh knjig, 12 je bilo poklicanih, le ena bo izbrana. Katera o tem boste odločali tudi vi, drage gledalke, cenjeni gledalci, poslušalke, poslušalci. Poleg vas pa tudi obe žiriji, strokovna žirija in žirija razvedrilnega programa Televizije Slovenija. Za kar pa ne bova skrbela mi dva. Točno, v nobeni žiriji ne sediva, če bi, potem bi bilo zdaj že vse jasno, ne? Jaz mislim, da ne, zato ker je letos res veliko dobrih skladb. Naj pa povem, da tudi televotinga ne bova vodila mi dva. No, na to si ne upam niti pomisliti. Ampak bova seveda to prepustila Mojci Mavec. Hvala Miša, hvala Marcel. Torej, preden bo 12 poklicanih, si še poglejmo kratke odlomke vseh pesmi, ki smo jih nocoj slišali. In bodite pozorni na posamezne telefonske številke. Ostani tu z menoj, ostani moj, a govor na vprašanja nosiš ti. Lovita je bela, bela, life is beautiful, življenje je sreča, če jo deliš. Če verjameš ali ne, mimo govore vse, z mano boš ostal, ker viš, da za te sem ustvarjena. Milina, mina v Luna Park, novo se bova zabavala, ujem ritmu sivala, mili v Luna Park. Daleč je to, kar sem imel, daleč je tam, kakor pravljica, za devetimi gorami moja beglica. In je odprl za okna in prižgal luči in na glas kričal, da so to laži, samo laži. Živimo v svetu, ki mi ne pusti, da razprem svoja krila in poletim. Zdaj vem, da to ni res, da prah in angel sta v tebi, kot iz nebes, o sonce v očeh ti si je. Pet svetile in je bil majsel na klopci obljubil ti raj. Ko so lipe cvetile in bil je...
Ja, to je bilo 12 pesmi, ki smo jih slišali nocoj. Telefonske linije so odprte, zato prosim, pokličite nas in glasujte za pesem, ki vam je bila nocoj najbolj všeč. Nič 8933 in zaporedna številka posamezne pesmi. Vabilo glasovanju pa velja tudi za obe žiriji, strokovni žiriji in posebni žiriji razvedrilnega programa televizije Slovenija. Njune rezultate bomo objavili takoj za vašim telefonskim glasovanjem, ki že poteka, glasovi se že zbirajo, mi pa smo zbrali še nekaj ljudi, ki so na dobrem glasu. Poglejmo. Ja, natanko, medtem, ko bo Slovenija šele glasovala, se bo na odru že zgodila Danska. Trine Jepsen in Mikkel Tešel, danska predstavnika na Eurosongu leta 1999. Her i morges i radioen og på min morgen musikstation. Cenjene gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci, še vedno glasujete, pa mi... Imava mi dva prijetno čast. In oblast. Oblast predvsem. Ti je bliže. Da storiva kaj. Napovedala bova, to je tvoja dvojina, ne? Ja, tvoja dvojina. Dvojina je v slovenščini res pravi bonus. Napovedala bova nekoga, ki je v Štokholmu, vnesel veliko humorja na Eurosongu, istočasno pa razdvojil mnenje novinarjev na dve polovici in pristal kljub semu na visokem petem mestu. Je to ta tip, ki je tle dva dni nama zasedal, najin studio. Tep je zasedal. Najin studio. Ja, to je Štefan Rab, ki je delal reportažo tudi o naši EMI.
Se spomniš skladbe Vade, Hade, Dude, Da, kaj imaš ti tam? Ne, ampak, lej, dal bom vse od sebe, da se uživim. Verjetno pa se spomnijo naši gledalci in gledalke in napovem na našem odru je Štefan Rab. Ladies and gentlemen, please put your fucking hands together for the sensational super sack of German television, Stefan! Oh my god, he is real! Last year he went to America and said, if I can make it there, I'll never come back to Europe! And tonight, here he is back again! Bada hada do da da, bada hada do da da. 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 Hada da bada wenn ja, man hada da. Hada da was lacht oder hada da was hada. Hada da was was sonst keiner hat. Oder hada da noch ganz das Bada da hat. Das Bada da da hat. Das hat er nur mal da. Da war ja ganz klar, dass das das da war. Was das war, das war unklar. Und darum sag mal doch mal bitte, Bada hada do da da. I am so curious, I just want. Mash tam. Bada hada do da da. Bada hada do da da. Bada hada do da da. Hatte da, warte du da da, hat halt ich schon vorne, ja, nee, nee, das war wieder das, das oder das da, wie das, das war, ich dachte, das, das, das war, was das war, das ist noch immer nicht klar, und ob das war, klar, klar, zart, oder war doch immer wahr, das, das war, und wenn was das da war, bitte, bitte, sag mal nochmal, warte, hatte du da. I am so curious, I just wanna know, what you there. I am so curious, I just wanna know, what you there. Bada hada do da da, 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 bada hada do da da. Bada hada do da da, bada hada do da da. Ja, karkoli že imate tam, sedaj bo pomembno, koliko imamo tu. Televoting se je namreč pravkar končal in pred nami so rezultati vašega telefonskega glasovanja. Pesmi, ki so prejele največ vaših glasov, se bodo razporedile od 10. do 1. mesta. Pesem, ki je zasedla 10. mesto, bo prejela 1 točko. Pesem na 9. mestu 2 točki, pesem na 8. 3 in tako naprej. Vse do prvovršene pesmi, ki ji pripada 12 točk. Tako kot je to na Eurosongu. Torej, poglejmo, katera pesem naj bi po vašem mnenju, drage gledalke, spoštovani gledalci, zastopala Slovenijo 12. maja v Köbenhavnu. Tukaj so rezultati. Glasovi se bodo pretvorili v točke. Čakamo, da računalnik preračuna, da se pesmi razvrstijo, kot že rečeno, od 1. do 10. mesta, ki nas sedaj najbolj zanima. In tukaj je prava razpredelnica. Na 10. mestu pesem Svet okoli mene v izvedbi skupine By the Way 1 točka. Na 9. mestu pesem Zaljubljena v maj, ki jo je izvedla Regina 2 točki.
Na osmem mestu Ni čist greh in skupina Njut, ki prejme 3 točke. Na sedmem mestu, Če verjameš ali ne, v izvedbi Alenke Godec, 4 točke. Na šestem mestu Sonce v očeh, pesem, ki jo je zapela Tinkara Kovač, prejme 5 točk. Na petem mestu pesem Življenje je v izvedbi Andraža Hribarja, 6 točk. Pesem na četrtem mestu, Ko so lipe cvetele, v izvedbi skupine Pax, 7 točk. In na tretjem mestu Luna Park, pesem, ki jo je zapela skupina Kingston, pesem prejme 8 točk. Na drugem mestu Neni res in Nuša Derenda, 10 točk. In zmagovalka vašega telefonskega glasovanja, Carmen Stavec, pesem Ostani tu, prejme 12 točk. Čestitke zmagovalki televotinga, vendar to je šele tretjina vsega glasovanja nocoj. Sedaj kličem Mojco Menard, predsednico strokovne žirije, sicer tudi direktorica filharmonije Slovenske filharmonije. Mojca, dobro večer, upam, da se slišiva. Lep pozdrav, Mojca, seveda se slišiva. Lep pozdrav vsem gledalcem in poslušalcem Radio Televizije Slovenija. Strokovna žirija je glasovala takole. 1 točko je prisodila skladbi pod zaporedno številko 1, Ko so lipe cvetele, v izvedbi skupine Pax. 2 točki, Svet okoli mene, By the way. 3 točke, Ostani tu, Carmen Stavec. 4 točke, Zaljubljena v maj in Regina. 5 točk, Za devetimi gorami, ki jo je zapel Ivo Špacapan. 6 točk, Samo laži in Polona. 7 točk, Sonce v očeh in Tinkara Kovač. 8 točk, Če verjameš ali ne, Alenka Godec. 10 točk, pod zaporedno številko 11, Življenje je in Andraž Hribar, ter največje število 12 točk, pesem pod zaporedno številko 3, Ne, ni res, Nuša Derenda. 12 točk za pesem pod številko 3, Ne, ni res, Nuša Derenda. Torej, to so bili glasovi strokovne žirije, ki je predsedovala Mojca Menard. Pred zadnjim odločilnim glasovanjem poglejmo trenutni vrstni red. In za enkrat na prvem mestu Nuša Derenda s pesmijo Ne, ni res, 22 točk, torej nekaj točk pred drugo obveščeno pesmijo Življenje je v izvedbi Andraža Hribarja. Na tretjem mestu pa vaša favoritinja, spoštovane gledalke, dragi gledalci, Carmen Stavec s pesmijo Ostani tu, 15 točk. Pred nami pa je sedaj glasovanje ključne žirije, kot kaže, zadnja tretjina našega glasovanja. In sicer vabim predsednico posebne žirije razvedrilnega programa Televizije Slovenija, gospo Miro Bučar, da nam zaupa glasove. Dobar večer. Člani žirije razvedrilnega programa smo se odločili takole. Pesem pod zaporedno številko 1, Ko so lipe cvetele, 1 točka. Pesem pod zaporedno številko 4, Svet okoli mene, 2 točki. Pesem pod številko 8, Ni čist greh, 3 točke. Pesem pod številko 6, Za devetimi gorami, 4 točke. Pesem pod številko 12, Ostani tu, 5 točk. Pesem pod številko 2, Sonce v očeh, 6 točk. Pesem pod številko 5, Samo laži, 7 točk. Pesem pod številko 10, Če verjameš ali ne, 8 točk. Pesem pod številko 11, Življenje je, 10 točk. In pesem pod številko 3, Ne, ni res, 12 točk. Pa srečno. Hitro in učinkovito je glasovala naša posebna žirija razvedrilnega programa. Odločitev je padla, naša pozlačena Ema še stoji in kdo jo bo prejel? Zmagovalec EME, oziroma tudi smo slišali... Zmagovalka. Zmagovalka EME 2001 je Nuša Derenda. Ne, ni res. Naslov skladbe, seveda. Na odr pa mi prijete tudi vsi tri avtori, Matjaž Vlašič, Urša Vlašič in Boštjan Grabner.
Čakamo zdaj na prihod zmagovalcev in čeprav slišim tale hrup za odrom, mislim, da so tu. Torej... Tole so nocojšnji zmagovalci in zmagovalka EME 2001, Nuša Derenda, iskrene čestitke. Hvala. Iskrene čestitke in seveda tudi avtorjema. Čestitam, Matjaž Vlašič, Urša Vlašič, gospod Grabnar. Čestitamo in seveda lahko poljubiš bek vokaliste, medtem ko jaz z veseljem predajam EMO izvajalki Nuši Derendi, ki z njo odhaja na Dansko. Oblikoval jo je Oskar Kogoj in upam, da ji bo dobro služila tudi na Danskem. Čestitam in za dobro popotnico. Rekla bi še tole, danes bomo verjetno in tudi vi praznovali. Jutri se boste naspali, kajti v ponedeljek se že začnemo pripravljati za pot na Dansko. Skratka, dobro praznujte. Upamo, da bomo imeli na Dansko lepše spomine kot Hamlet. Kot vi, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, poslušalke in poslušalci, nama preostane le še, da se posloviva željo, da... Bi še kdaj v hiši san... Ti si spet pri skladbi brez besed. Fajn je šlo. Da bi našo zmagovalko na Danskem slišali tudi v danščini. Ja, zahvaljujeva se vam za pozornost in vam želiva prijetno večer in lahko noč. Kot rečeno, do ponedeljka. Baby.